Le kaj je takšnega na Xusu 980, da upraviči njegovo visoko ceno? Če gledamo tehnične specifikacije, v njih ne najdemo nič posebej izstopajočega. V oči pade le podatek o ločljivosti 14,7 milijona točk. A kot že vemo, večja ločljivost prinese več problemov kot pa prednosti. Kaj je torej tisto, s čimer naj bi Xus 980 prepričal kupce? Odgovor se ponudi kot na dlani, ko aparat vidimo v živo. Gre za njegov imidž, za modno oblikovano ohišje z obilico kroma, ki kljub temu, da ni kovinsko, še vedno deluje dokaj čvrsto. Če bi bil Canon Xus 980 zapakiran v ohišje katerega drugega aparata, bi lahko brez zadržka rekli, da ni vreden svoje cene. 3,7-kratni objektiv, ki se začenja šele pri 36 mm, danes pač ne more biti razlog za navdušenje. A pri Xusih je podobno kot pri avtomobilih. Čeprav se bomo na cilj pripeljali tudi s cenejšo Škodo, se veliko ljudi kljub vsemu odloči za Audija.